zbrali smo 1540 podpisov, kar v bistvu predstavlja 25% polnoletnih občanov naše občine. In ob tej priliki bi se iskreno zahvalila vsem, ki so nas podprli v naših prizadevanjih, da preprečimo to dražbo. Iskrena hvala. Tudi tistim, ki so pomagali zbirati podpise. Mislim, da smo župani poslali neko jasno sporočilo. Občani si pretiče želijo predvsem, da je vlada javno dobro nad privatnim kapitalom.